Jaz mislim, da nasplošno Web 2.0, nove tehnologije, da tu prinaša izjemne priložnosti za nevladne organizacije, podjetja in podobno in za posameznike. Ključno je to, da se morajo vsi začenjati zavedati, komunikatorji, marketingari, da se je potrebno vključiti v pogovor, sodelovati, navezovati stike in da moramo, v bistvu dovoliti udeležencem na internetu, da participirajo in vzpostaviti z njimi dobre odnose in samo na tem lahko potem gradimo tudi komuniciranje.